Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako je danes? Sledite svojemu srcu, sledite svoji strasti, sledite svoji navdihnjeni akciji. Zdaj je tvoj čas, da zares odcveteš v polnosti in pristnosti, da izražaš svoje prave barve, da izražaš lepoto svojega notranjega srca, da izražaš to stabilnost in srčnost, ki jo že imaš zdaj v sebi, da si še bolj izpolnjena, da si še bolj izpolnjen. Da res živiš svoje poslanstvo z vsem srcem, zdaj, danes, v tem trenutku. Jaz sem si pospravljala omaro in definitivno imam veliko oblačil preveč, ampak tako uživam, nimam obilje oblačil in res imam rada barve. Če moram izbirati črno ali pa kakšne druge žive barve, vedno izberem žive barve, kot živo roza, rumeno, ki kar žari, potem oranžno, belo, vijolično, vse to so moje najljubše barve. Imam eno lepo črno obleko, ampak vedno, če bi mogla izbirati, bi izbrala med neko živo obleko ali pa saj, da bi bili neki živalski vzorci, ker vedno me pritegnejo barve in barvitost. In rada imam to eksperimentiranje, ko v bistvu vsako jutro pogledam v omaro in potem oblečem nekaj lepega. To je moja ustvarjalnost, da ustvarim nekaj harmoničnega ali pa nekaj kontrastnega in potem zares uživam v tem, da lahko v polnosti in pristnosti izražam svoj resnični slog, svoj resnični stil, da eksperimentiram v polnosti in pristnosti z barvami, da je to izraz moje notranje kreativnosti, da je to izraz moje strasti. Rada oblečem dobro krilo, ki je na primer rdeča barva, potem pa zraven kaj živo roza. To me vedno tako navdihuje in to je izraz mojega notranjega počutja. In definitivno, da obožujem tudi čevlje, ampak nikoli ne bi predala prednosti lepoti pred udobjem. Vedno bolj, ko sem modrejša, bolj cenim to udobje in bolj cenim stabilnost, da lahko sploh normalno hodim. Zato bom nekaj stvari tudi podarila. In seveda bom podarila tudi čevlje s previsoko peto. To mi je bilo včasih veselje, zdaj pa mi je veselje skladnost oblačil in seveda najprej udobje. In nekaj stvari, ki jih bom podarila, ki sem jih ljubila, ki sem jih oboževala z vsem svojim srcem, je zdaj čas, da najdejo nov dom. Je zdaj čas, da se preselijo v dom, kjer bojo tam nekomu zaklad. Zato z veseljem podarjam stvari. Res si čudovita takšna, kot si. Res si čudovit takšen, kot si. Zdaj pa izražaj svoje pristne barve. Izražaj svojo strast. Kaj pa je tebi v strast? Kaj pa je tebi v veselje? Danes to živi, danes to izražaj. Udejanjaj to z vsakim svojim trenutkom in zares sledi svoji navdihnjeni akciji, ne čakaj več na nič. Zdaj je čas pomladi tvojega srca, da se tvoje strasti uresničijo in sledi vsaki pozitivni navdihnjeni akciji. To je tvoja moč, srčnost je tvoja moč, zato res izražaj lepoto srca bolj in bolj in bolj. Sledi zares svojemu srcu in bodi v strasti. Kajti, ko smo v strasti, ko delamo nekaj, kar nas res izpolnjuje, dvignemo vibracijo našega celotnega okolja, ne samo sebe, zato res ustvarjamo s srcem. Če je oblačenje vaša strast, se oblačite s srcem. Karkoli je vaša strast, to delajte s srcem. Meni je strast tudi kuhanje in komaj čakam, da bom danes kaj dobrega kuhala ali pa prestavljanje pohištva. Ali organiziranje vseh mojih dekorativnih predmetov. Moja strast so tudi rože, ki jih obožujem. Kaj pa je tvoja strast? Daj je čas, da to zares živiš. Daj je čas, da si izpolniš svoje sanje, da slediš svojemu srcu in da še bolj zacveteš v polnosti in pristnosti. Bodi to, da si v resnici zdaj zasi v svojih pristnih pravih barvah. Zaslužiš si čudovito življenje in ko slediš svoji strasti, si ga zares tudi ustvarjaš, kot da bi približal, kot da bi približala vse te dobre energije v svoje življenje, kot da bi postala namagneten, kot da bi postal namagneten za vse svoje srčne želje in za vse dobro in da vse poteka z lahkoto. Definitivno dajem prednost lahkotnosti in temu toku, da življenje teče z lahkoto in prijetnostjo in mirom v srcu.
lep, čudovit, izjemen dan, sledite svoji strasti, sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell, sledite svojemu srcu in zares delajte še več tega, kar vas res veseli. Prisluhnite še malo bolj tade svojemu srcu. Lep, čudovit, pisan, izjemen dan, adijo. Čau.